V studiu lepo pozdravljam Branka Potočnika, direktorja INSA Nepremičnin. Dober večer. Dober večer. Po globalni gospodarski krizi so šla v stečaj številna gradbena podjetja, kar je ustvarilo veliko luknjo na nepremičninskem trgu, ki se krpa še danes. No, kakšno je zdaj stanje na nepremičninskem trgu v primerjavi z pred 10 leti, ko se je kriza začela? Ja, kot vemo, praktično vsi ti večji gradbinci, ki so bili na Štajerskem, kot so Konstruktor, MTB Gradnje, Stavbar in tako dalje, so v stečaju. In seveda od takrat dalje se ni v Mariboru tudi nič kaj novega zgradilo, kar se seveda pozna sedaj na trgu. Včasih je bilo ogromno novogradenj, pa malo kupcev, pa se je tisto res na veliko ponujalo in iskalo kupce. Zdaj imamo situacijo popolnoma obrnjeno, veliko povpraševalcev, kupcev, pa stanovanj zelo malo. No, po katerih nepremičninah pa je največ povpraševanja? Glede, zelo različno. Od manjših enot, po teh je seveda tudi največ povpraševanja zaradi investicijskih namenov, zaradi spremembe načina bivanja nekaterih. Povpraševanje tudi po hišah, vedno več je povpraševanja zdaj spomladi tudi po zemljiščih za novogradnje. Tako da povpraševanje je po vseh segmentih. Govorite pretežno za Maribor? Govorim za Štajersko, tako. Maribor za okolico. Ali teh nepremičnin primanjkuje, teh manjših, po katerih je največje povpraševanje prav v mestu, recimo, in zaradi tega kupci iščejo kakšne nepremičnine, tudi hiše, recimo v širši okolici in zato mesto zgublja? Ja, v samem centru mesta je zelo malo nepremičnin, novih praktično skoraj nič. Nekaj malega se pojavlja v Košakih oziroma v začetku, medtem ko pa drugih novogradenj praktično tudi zaenkrat še ni. Se pa seveda predvideva oziroma se pripravlja, da se bodo pričele gradnje letos v drugi polovici in pa v letu 2019. Res pa je, da seveda, ker v samem centru ni, ker so tudi cene nekoliko malenkost više kot pa Pobrežje, Tabor, ne vem, če gledamo to obrobje. Ljudje se pa potem selijo, kjer nepremičnine zdaj so. Rekli ste, rešitev za nepremičninski trg so novogradnje. Kaj se trenutno gradi? Imate informacijo, kaj se bo gradilo in seveda kdo bo to gradil? Glejte, v Mariboru je kar predvidenih veliko gradenj v letu 2019. Mislim, da bo takrat kar nek manjši gradbeni boom, govorim o manjšem gradbenem boomu, predvsem zaradi tega, ker teh velikih investitorjev, kot so bili včasih, jih ni. Seveda, največji boom bo doživelo območje Studenc. Tam se že zdaj gradi območje z vrstnimi hišami, potem pridejo manjši stanovanjski bloki, kasneje bo tudi tam zgrajeno cirka 200-300 stanovanj v bližini Kulandije. Vmes med Rjavčevo in Kamenško ulico bo večji obseg, torej 2 sklopa, 370 stanovanj, kjer bo Republiški stanovanjski sklad gradil, ampak ta stanovanja bodo večinoma za najem. Poleg tega imamo še potem nekaj novogradenj, ki se že gradijo pod Pohorjem, na eni taki lušni elitni lokaciji, Vendetova ulica, tam bo 6 dvojčkov in pa 2 samostojni enoti, tudi višjega cenovnega razreda. Kdo pa predvsem povprašuje po nepremičninah? So to lokalci, oziroma Slovenci, ali je tudi med njimi veliko tujcev? Ne, tujcev ni veliko, se pa tu pa tam seveda kakšen pojavi, večinoma so to lokalci in pa nekaj investitorjev iz osrednje Slovenije, z Gorenjske, ki tukaj kupijo nepremičnino in jo potem oddajo, ker donosnost je seveda tukaj z najemom višja, kot je pa recimo to v srednji Sloveniji. Ali opažate, da smo Slovenci zelo navezani na svoje nepremičnine in se težje od njih ločimo, težje jih prodamo, zato so novogradnje rešitev? Ja, res je. Mislim, da smo kar preveč navezani tudi lokalno, kar pomeni, da seveda, če dobimo službo v nekem okolju, moramo tudi tam imeti svojo nepremičnino, medtem ko v tujini vemo, da se včasih vozijo to uro, 2-3 do službe, pa je to nekaj normalnega. Pri nas smo navajeni, da je treba imeti se zelo blizu in seveda temu smo nagnjeni, da so tudi nepremičnine v tem lokalnem območju, kjer seveda tudi delamo. Morda še to, nepremičninski trg je zmeraj bil živahen tudi izven agencijske ponudbe, številni še se zmeraj poskušajo izogniti vašim provizijam agencij. Zakaj je to slabo po vaše?
Jaz bi najprej rekel, da agencije nimamo provizij. Ne. Agencije imamo plačilo za našo opravljeno storitev in za to storitev seveda nudimo predvsem strankam varen prenos lastništva. To pomeni od priprave ustreznega pravnega posla do izpeljave davčnega postopka, overitve podpisa pri notarju in pa potem seveda sprememba pri dobaviteljih energije in pa upraviteljih in tako dalje. Res je, veliko ljudi se odloča, pa raje to opravi sam. Zdaj v tem času, kjer je seveda kupcev veliko, je to mogoče tudi malo lažje, kot je bilo to v preteklosti. Res pa je, da se tam lahko srečujejo z velikimi pastmi. Vseeno je treba preveriti zemljiško knjigo, pogledati, kakšne so hipoteke, če so izvršbe, karkoli in seveda vse to urediti, preden bodo varno spali kasneje. Najlepša hvala za vsa ta pojasnila in upamo na čim več novogradenj in čim več strank vam želimo seveda. Hvala lepa.